Ko sem sprejel to odločitev, da se vrnem domov, sem nekako rekel, ok, zdaj bom imel več časa za vse, za svoje, za ostale stvari, ki so vsa leta trpela. Pol si nekako se najdeš v enakem ritmu ali pa še večjem ritmu. Naporno, predvsem naporno. Danes imamo spet priložnost poklepetati z odbojkarsko legendo Dejanom Vinčičem. Pač preprosto ni šlo, nismo bili pravi, ne fizično, ne mentalno. Ogromno nekih malih stvari, ki na koncu vplivajo na samo celoto. Poje, ko smo se vrnili domov, sem res izčrpan in fizično in psihično, tako da smo potem rekli, ok, konec, ko s familijo sred Stožicah gledamo gor, 2-minutni video, 3-minutni video, celotno to reprezentančno obdobje. Neverjeten občutek, jaz sem tako vesel, počaščen, ogromno je bilo trpljenja, ogromno stvari smo mogli pretrpeti, da smo prišli do željenega cilja, do kolajn. Je bila trnova pot, ampak bi jo še enkrat z največjim veseljem ponovil. Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Benesere. Ponovno se nahajamo tle v prelepem salonu Meblo Yogi in danes imamo spet priložnost se poklepetati z odbojkarsko legendo Dejanom Vinčičem. Dejan, lepo ponovno pozdravljen na podcastu. Živijo, dolgo se nismo videli. Drugačen ambient, dober ambient, tak zen bi rekel. Zen, ne? Tako je. Upam, da ne zaspim. Upam, da ne. Bo pa tak sproščen pogovor. Ne bomo tako dolgo, ko sva bila zadnjič. Zadnjič je bilo 2 uri, pa še bi lahko klepetala. Takrat je bilo lih po olimpijskih igrah. Lih si prišel nazaj, se preselil sem, začel spet pri kanalu, pri Alpacemu. Pa me zanima prvo vprašanje, kako so bile zadnje 2 sezoni, kako si se privadil nazaj na življenje v domačem okolju, domača odbojkarska? V prvi vrsti tega bom rekel naporno. Predvsem naporno, nisem se predstavljal, da bo povratek domov, mislim v smislu, ko sem sprejel to odločitev, da se vrnem domov, sem nekako rekel, ok, zdaj bom imel več časa za vse, za svoje, za ostale stvari, ki so vsa leta trpela, za reči. In pol si nekako se najdeš v enakem ritmu ali pa še večjem ritmu, ker hočeš še ogromno ostalih stvari, pomagati pri sami organizaciji kluba, pri vsemu. In dejansko zelo naporno, ampak zelo lepo. Bili so, ups in downi. Lani vemo, da smo naredili fenomenalen rezultat, uvrstitev v finale. S tem smo si tudi prislužili igranje v Evropi letos. Rekel, pik letošnje sezone je definitivno pač igranje Evrope. Po tolikih letih se je igrala evropska odbojka spet v kanalu. Velikan je bil tukaj pri nas, Fenerbahče, sami zvezdniki, olimpijski prvaki, svetovni prvaki, tako da res ekipa vrhunskega kova, tako da sem vesel, da smo si v prvi vrsti to prislužili, zaslužili igranje v Evropi in na koncu tudi se dostojno upirali. Vesel sem, da je bila dvorana polna, da je kanal, tako vemo, da živi za odbojko in taki trenutki se mi zdi pol, da še bolj dvignejo odbojko pa mesto samo in vse skupaj, tako da z tega vidika sem zelo ponosen in vesel, pa se zdaj, pridemo do nekega zaključka sezone, kjer pa je sledilo eno veliko razočaranje. Letos na koncu nismo pričakovali, da bomo tako hitro izpadli v državnem prvenstvu, četrtfinale proti ekipi iz Krke. Realno se nam je en splet okoliščin celotne sezone, se nam je na koncu vsega skupaj toliko nabralo, da je pač preprosto ni šlo. Nismo bili pravi, ne fizično, ne mentalno. Ogromno nekih malih stvari, ki na koncu vplivajo na samo celoto. Krka pa odigrala fenomenalno tekmo, predvsem tretjo doma odločilno. Tako da žal za tem neuspehom, ampak mislim pa, da je vse to nek learning proces, ki ga morajo te mladi fantje dati skozi in ena prava zaušnica za naprej, kot za, samo organizacijo, kot za same igralce, da res
tista faza play-offa, ki pride, res moraš biti maksimalno fokusiran in podrejen temu tle, ker če ne, se hitro zgodi to, kar se je nam zgodilo in ja, je pa tako, vemo, tudi Real Madrid ne zmaguje vsako leto in nekako moramo vseeno iz tega izvleči najboljše in gledati v prihodnost, gledati naprej, kakšne korake bomo naredili in to je tisto, kar je najbolj pomembno. Točno to. Iz porazu se kdaj lahko dosti naučiš, ne, če narediš analizo, naštudiraš, kaj je šlo narobe in tako naprej. Prej si omenil, da je bilo kar bolj naporno, kot si mislil. Kako pa samo ta tranzicija nazaj v slovensko ligo, a ti je kaj manjkal tisti bolj profesionalni nivo, ki si ga imel v tujini, ali si se enostavno navadil na ta našo slovensko ligo, pa igranje doma in tako? Mislim, tako bom rekel, kar se tiče same kvalitete igralcev oziroma potencijala, ki ga imamo v Sloveniji, jaz še zmeraj mislim, da ga imamo ogromno. Zdaj, manjkajo pa sigurno druge stvari, ki so v tujini dosti bolj organizirane. To mislim predvsem na organizacijo same lige, rekel, od prenosov, od vsega skupaj, od same promocije, odbojke. Mislim, da tukaj moramo sigurno delati večje korake naprej. Prepričan sem, mislim, tudi sam sem bil prisoten na tem sestanku na odbojkarski zvezi, pač kjer so bili dani neki predlogi, kako izboljšati vse skupaj. Vemo pa, da je na koncu tako, ne, koliko je denarja, toliko je muzike in tako je. Mi ne moremo pričakovati od manjših ekip, ki so recimo razvojne ekipe, in devati neke zahteve, ki jih bodo težko uresničili. Tako da bo tukaj potrebno najti nek balans od pomoči, ne vem, občin, zvez, da se to vse skupaj dvigne na višji nivo. Tako da ja, mislim, vedel sem, v kaj se spuščam, vedel sem, kaj pričakovati, je pa pol res, ker si realno v tej situaciji, ne. Vse posod sem igral, od Poljske do Turčije, do Rusije in je to težko primerljivo v Sloveniji, ne. Težko je pričakovati, da boš imel konstantno polno dvorano, da bo interes, zanimanje. Videli smo tudi letos ACH, recimo, ok, Liga prvakov, super, izločilni boj, ki se je šlo, tisto je zmeraj polno. Samo slovensko državno prvenstvo je pa tako, ne. Ljudje, toliko je nekih športov tudi okrog, da folk ne utegne, ne utegne. Če ne lahko ena družina, je lahko, ne vem, na 20 tekmah v mesecu. Toliko enega vrhunskega športa v Sloveniji, da je res težko, in je konkurenca velika, ampak tisto, kar me veseli, kar je najbolj pomembno, zdaj pustimo te ostale stvari, organizacija, vse skupaj, jaz to verjamem, da se bo to iz leta v leta izboljševalo, ampak tisto, kar me veseli, je, da imamo en kup pomladka, kup talentov, tako da to je tisto, kar je najbolj pomembno. Kako pa je bilo recimo zdaj v zadnjih 2 letih, ko si bil stalno tle doma, pri familiji, verjetno tu je bilo tudi neka taka dobra stran tega, da igraš spet tle v Sloveniji, da si stalno v familiji, da nisi par tisoč kilometrov proč. Tako. Ja, tudi če sem recimo dosti odsoten, pa tudi če me po cele dneve ni, na koncu prideš zvečer domov in se uležeš v svojo posteljo, poljubčkaš otroke in zaželiš lahko noč, jih pelješ zjutraj v šolo in to je neprecenljivo, ne. To mi je manjkalo skozi, bom rekel, celotno kariero. Sem v tem smislu trpel. Zdaj, če pa vprašate mojo ženo, bo pa rekla, da smo se prej več videli, kot zdaj, ko sem bil v tujini, zato ker je bilo tako, da zmeri, ko so bile te šolske počitnice, smo zmeri si vzeli več časa, so prišli k meni, so ostali po 1 mesec, 3 tedne. Tako da smo res preživeli tisti čas kvalitete na nas, zdaj, ki pa je doma, je pa itak skozi gas, je šola, so treningi, vsak ima svoje obveznosti, tako da, ja, fajn je, ampak naporno. Ja, ker v bistvu imaš ful teh projektov, tudi, ko si prišel nazaj, si zaštartil tvojo lastno šolo, odbojkarsko šolo DV9, ne, tako. Kako si zadovoljen s tem, kar ste zgradili v zadnjih 2 letih oziroma zadnjih 2 sezonah?
Pa zelo, moram reči, zelo sem ponosen. To je tudi recimo en del projekta ali pa moje vrnitve domov, kjer sem nekako si zadal to nalogo, da moram nekaj vračati nazaj, predvsem najmlajšim. Mislim, da to more biti moje poslanstvo, oziroma ne vem, čutim se dolžnega, ne vem, če je to moje poslanstvo, ampak čutim se dolžnega, da ne zanemarimo najmlajše, in res smo se z mojo super ekipo, z Ines Vidič, z vsemi ostalimi trenerji naredili konkreten plan od samega štarta in se ga držimo in ga izvajamo, in jaz sem res ponosen, zelo sem vesel, kako stvari v tem trenutku tečejo, kako so fantje napredovali. To je spet tisto, kar mi je najbolj pomembno. Zdaj organizacijsko se trudimo, da smo konkurenčni, da smo na visokem nivoju, da res tudi že sami te mladi občutijo morajo uživati, mora jim biti zabavno, mora biti vse, ampak da tudi začutijo neko pripadnost, da začutijo moram reči, profesionalizem, ampak kako izgleda en profesionalni šport, kako stvari tečejo, da imajo delovne navade, tako da res s trenerji na tem insistiramo, plus tega, da se res trudimo, predvsem kar je meni važno in kar govorimo stalno s trenerji, je to, da se res te osnove odbojke naučijo zelo dobro, ker potem grejo naprej v starejše dečke, da ne vem, kadete, mladince, je potem vse skupaj lažje, in kad otrok osvoji, dobro podlago, je potem toliko lepše delati, toliko lažje delati potem, ko so starejši. Tako da tukaj je pa potem še šola v Velenju za punce, tako da še to usklajujemo vse skupaj, tudi tam fenomenalna ekipa, Zalenu Đorđeviću na čelu, Jasna Šumnik in vsi ostali trenerji. Tako da nisem si mislil, da mi bo toliko to časa vzelo in toliko dela. Res sem pa tak tip, da se posvetim, bilo čega se lotim, se posvetim temu maksimalno. Grem tudi s fanti, treniram, tudi jaz jih grem trenirati, in res užitek. Včasih mi prav paše za glavo, da odmisliš vse ostale probleme, vse stvari in se nekako spustiš na njihov nivo in treniraš z njimi, in je res tak dober reset za glavo. Tako da zaenkrat super stvari laufajo, jaz tudi ogromno stvari za prihodnost imamo, še nove ideje, in o tem mogoče malo več v prihodnosti, ampak nekako neki stebri zdravi so postavljeni tukaj v Gorici, in da imajo mladi šanso, da imajo perspektivo tudi potem za naprej postati profesionalci. Da si omenil, pa smo lahko slišali, koliko veselja ti da to, pa da imaš to poslanstvo predajati naprej. Pa me zanima, poleg odbojkarskega znanja, kaj itak tega ne manjka, kaj probaš tu dati tako mladim? Neko to miselnost, oziroma kako postati nek profesionalni športnik, profesionalni odbojkar, na kakšen način probaš tu predajati naprej, in kaj se ti zdi, da je najbolj pomembno pri mlajših generacijah, če hočejo nekaj postati? Tako bom rekel, tako smo mi kot mulci bili lačni, je to danes redkost. Zakaj je temu tako? Mislim, da se ne ponavljamo, verjetno se dostikrat o teh stvareh pogovarjamo, koliko imajo otroci zdaj na razpolago vseh ostalih stvari, poleg šole, težko ostanejo fokusirani, ne? Tako da je po mojem mnenju zmeraj najbolj pomembna želja, koliko si res predan, koliko si se pripravljen žrtvovati, ne? Tako da je predvsem, ne vem, poskušam na ta način najbolj tem mladim predstaviti, da vsak ima možnost. Mene so vsi odpisali, jaz nisem bil nikjer, bom rekel, ja, ta pa bo, ne vem, da sem bil talentiran, tudi sem ti tako v zadnjem podcastu rekel, kak sem bil. V glavnem, vsi imajo šanso, vsi imajo priložnost uspeti, je pa res tako, da je najbolj pomembna tista želja po napredku, predanost,
To so take stvari, ki manjka današnji mladini. Hitro se zgubi, ne vem, ok, dan sem fokusiran, jutri bom pa malo manj. Jutri ga bo pa nekaj drugega bolj zanimalo, pa se bo v tisto fokusiral. Hitro se menjajo pa se to jaz vidim tudi doma pri svojih otrocih, ne, hitro se zamenjajo, ne vem, pogledi ali pa ok, zdaj bom pa to. Ne, izberi si eno stvar in se posveti tej stvari in bodi maksimalen. In če to narediš, si že, rekel, nekje 70% dela v delu. Kako pa vi, recimo, pa ti, pa trenerji, probaste to naučiti mladino na samem treningu, ali se tudi poleg kaj izven s starši in tako naprej? A še kaj, najbolj reality check je, ki zgubijo kako tekmo, veš, ne vem, že tako, ki se počutijo ok, super smo, igramo dobro treniramo, ne, reality check je pol tista tekma, ne, ki pridejo pa zgubijo grdo tekmo, ne, kaj pa zdaj, ne, mislim, ne. To je tak, rekel, pravi pokazatelj, kje si, in dosti je bilo takih situacij letos pri mali odbojki, pri starejših dečkih, pri kadetih. Tako da pol vidiš, da pa res nisi toliko dober, da moraš še bolj delati. In s trenerji se neprestano pogovarjamo o teh stvareh in poskušati jih čim bolj motivirati. Biti nek motivator, dajati jim dobre nasvete, dajati jim energijo pravo. To je tudi ena zelo pomembna stvar, sami trening, da je energija prava, da se vklopijo, ker vemo, da hitro zgubijo koncentracijo. Zdaj, če si ti fejst upleten noter v trening, pa fejst držiš vse skupaj, ne vem, s pravo energijo, s pravimi vajami, zanimivo, potem držiš njihov fokus. Kako se pa razlikuje pristop, zdaj smo govorili malo bolj od mlajših, zdaj se pa tudi zraven odbojkarske reprezentance, ki je tle v Novi Gorici, pa trenira v Kanalu. Kakšna je pa tle tvoja vloga, pa na kakšen način probaš predajati svoje znanje naprej? Mislim, moja poglavitna naloga tle je pač delo s podajači, individualno delo, pač pomoč selektorju v tem trenutku Gregor Rončič, da mu pomagam na samih treningih. Zdaj, razlika je ta, da tle so že fantje na določenem nivoju. Rekel, to je že soliden nivo, zato ker je, kakorkoli obrneš, fantje so mladi, imajo članska reprezentanca, se pravi, da so prišli sem, imajo določene kvalitete in tisto, čemu se zdaj najbolj posvečamo, je res individualna tehnika podajačev, razmišljanje podajačev v sami igri. Recimo, kar sem zdaj opažil na teh treningih je, kad delaš individualno z njimi, vsako spremembo takoj spremenijo, naredijo to, ponovijo in potem držijo pol ure individualnega treninga, se pravi, pol, ko gremo pa v sklop igre 6-6, pol, kar sem začel opaziti, je pa to, da pa pol vsak gre v tiste svoje posebnosti. Ne? Se pravi, stvari tehnične, ki si jih delal prej, ki si bil sam z mano oziroma ki si bil res maksimalno fokusiran, ne vem, govorim, na komolce, na palce, na sam izmet, na kratek stik žoge, potem to v sami igri se razgubi hitro. Tako da je, bom rekel, ta drill zelo važen, da tisto, kar delaš prej, preneseš tudi na samo igro. Preneseš naprej in probaš z enaktim tehničnim elementom izvajati to, tako si prej, ker si bil sam, ker ni bilo pritiska točkovanja, pritiska zmage, ker nisi imel napadalce zraven sebe, ker si imel zdaj samo obroče, ker si delal individualno. Tako da ja, moram pa reči, da sem zelo vesel, predvsem za te 4 fante, kar so tukaj, vsi so zelo mladi, ampak vsak ima potencial. Moram reči, da so zelo pridni in vesel sem. Je pa res, da so še zelo mladi. Za podajača vemo, da najbolj pozno dozorijo, rabijo leta in leta igranja in tisto, kar je najbolj važno, je to, da igrajo čim več. Da imajo čim več tekem za sabo in plus nekoga, ki jim zna pokazati in povedati prave stvari. Ja, pa sploh pri podajačih je še toliko bolj pomembna ta miselnost, ki si jo omenil. Ne samo tehnika sama, pa natančnost podaje, natančnost vsega, ampak tudi ta miselnost. Seveda, se veš, sam si bil podajač, veš, kak je. Mislim, to je
1, 2, 3, 1, 2, 3 se znajdeš v težavah, 1, 2, 3 gre glava dol in tega podajač ne sme nikoli narediti, ne smeš nikoli pokazati občutek slabosti, ne, oziroma da te kjer vidi, da ti ne gre, se pravi, tudi ker narediš napako, pa ker narediš napačno odločitev, moraš zmeri biti pozitiven, moraš imeti zmeri glavo gor, ker si v središču pozornosti, vsi te skozi gledajo. Ne, igra je odvisna od tebe, tako da prva stvar, ko daš glavo dol, je konc, ne, ostali to vidijo in je potem toliko teže igrati naprej, tako da motor ekipe, glava ekipe. In ja, tudi to je ena stvar, ki smo se pogovarjali zdaj na samih teh individualnih treningih, ne vem, pač ti veš, tisti obroči so koši, radari, ne, in zdaj ne gre žoga noter, ne. Mene res v tistem trenutku, ko delamo te vaje, mi je najmanj važna natančnost. Mi je važno samo, kako ti žoga gre iz roke, kak stik je bil, če je bil dober stik, tudi če žoga ni bila natančna, mi je v tem trenutku tisto bolj pomembno. Je pa tek, veš, sam najlepše zadet v koš, ne. Ko zadaneš v koš, pol dobiš zadoščenja, ne, in zdaj, ne vem, se zgodi situacija, zgrešiš 5-6 zapored, ne, in pol je že, ne, glava dol. To je isto, kot da ti pol napadalec, ne, zaključi 2-3 žoge, boš dal glavo dol, ne, boš še dal dol, boš šel do njega, ga boš spodbudil in tako naprej, ne. Tako da je sigurno, mislim, je sklop vsega zelo važno. Kako jim pomagaš na tem mentalnem področju, da okrepijo to mentalno trdnost? Na kakšen način? Pa recimo, kaj je tebi recimo pomagalo skozi kariero? Samo ta pozitivnost, vztrajnost, nikoli glave dol, ali tudi kakšni notranji triki, notranji govori? Mislim, jaz sem si ok, ne mogoče tako mladi, ki so zdaj oni, v bistvu takrat mi ni znal noben svetovati, ali pa to ni mogoče niti bilo še toliko razvito, oziroma sigurno je bilo sam, ne vem, dihalne vaje, to smo se tudi že pogovarjali midva, ne vem, sama umiritev pulza in treznega razmišljanja, ker to je za podajača najbolj važno, ne, da ti tudi, če imaš puls za 220, da ti ostaneš miren, da ne zbezlaš, ne, da imaš še zmeri plan za naprej, moraš vedeti tudi, kaj boš naredil v fazi do 15. točke, v fazi do 20. točke in potem, ko se mora set dobiti. Tako da ja, dihalne vaje, sigurno, sama stabilnost, ampak to je pa tisto, ne, to pa pol tudi, jaz mislim, da pride z leti. S kilometrino, ne? Tako. Bolj ko to delaš na temo. Tako, veš, ti se lahko o tem pogovarjaš, ti na treningu težko ustvariš tak stresno situacijo, ki pa kaj sama tekma. In jo poskušamo ustvariti in narediš pritisk, ampak je to čist drugač polka. Ne vem, ti vidiš tam pokal čaka, ali pa medalje, pa je finale, pa ne vem, so spet eni drugi občutki, tako da to je pa, mislim, da tega dela težko preskočiš, ali pa moraš biti res super talent, pa ne vem, da te res te stvari ne zmotijo. Tako da jaz mislim, da tukaj res moraš dati neki skozi kilometrine, da potem ti to rata, ne vem, da znaš to kontrolirati. Ja, je tako pa za vse, ne, tako za športni performance, kot tudi za miselnost pa mentalno trdnost, je pa je tako ful pomembna regeneracija. V prvem podcastu smo malo govorili, mislim, da od prehrane in tako naprej. Mislim pa, da nismo klepetali od spanja. In ti si lani postal tudi ambasador Meblo jogija, pa me zanima malo več o tem, kako recimo ti prioritiziraš spanje, na kakšen način, pa kako probaš tudi to predajati naprej. Ker se mi zdi fajn, da se te stvari, tako prehrana kot spanje, začne poudarjati že pri mladih letih, sploh pri športnikih. Ker se mi zdi, tu je tudi ena taka stvar, ki pole določi, ali ti uspeš na dolgi rok v karieri ali ne. Tako bom rekel, mi lahko imamo 1000 in eno stvar za pomoč pri rehabilitaciji, pri regeneraciji, preparati, vemo, kaj vse obstaja na tržišču, ampak glavna stvar, ki pa je res osnovna stvar in se verjetno tudi najbolj pozablja, in najbolj se ne posveča pozornost temu, pa bom rekel, da sem sam tudi tak, ne. Nisem toliko posvečal pozornosti temu, ampak
Spanec, definitivno. Mislim, kvaliteten spanec, kvalitetno ležišče je bom rekel, baza, osnova vsega. Ne. Ti, če ne spiš dobro, ti si ne moreš pomagati z ničemer drugim. Tako da jaz sem vesel, da smo letos stopili v sodelovanje in tudi skozi same turnirje, ki jih imamo interno ligo, ki se kliče po glavnem sponzorju Meblo Jogi, generalnemu sponzorju, in tudi na samih tekah smo zareč promovirali in rekel, dali neke signale, kaj je pomembno tudi za enega mladega športnika. Imamo še v planu eno veliko akcijo do konca sezone, kjer bomo res tudi malo bolj detaljno govorili, da se tudi lahko testirajo stvari in da se vidi razlika. Jaz tudi moram reči, odkar sem dobil nov jogi, da je to, mislim, ko noč pa dan, pa sem mislil, da prej dobro spim. Ne. To nesrečo imam, mislim, v tujini sem imel dosti časa za popoldanske počitke, recimo doma v tem samem gasu, redko kdaj, tako da je še bolj pomemben tisti spanec preko noči, da se res kvalitetno naspiš, da se kvalitetno zbudiš. Še jaz sem imel, mislim, ogromno nekih težav z hrbtom, tako da zelo pomembna stvar, ker se premalo o tem govori. Se mi zdi, da se vse bolj pogovarjamo o nekih drugih stvareh, ki pa spanju. Ja. A si videl tudi kaj razliko zdaj, odkar spiš na novem jogi tu glede hrbta, a zdaj v zadnjem času nimaš več težav s hrbtom? Mislim, da po trkam nimam več toliko težav. Fajn je, dokler imam svojo terapeutko tukaj v Novi Gorici, če kaj zaškripa, me takoj da na mesto. Moram reči, pa zdaj brez pretiravanja, ne, ker mislim, da zdaj hard reklamiram, zamenite, ampak res brez pretiravanja. Že po prvi noči, ko sem zamenil jogi, je to bilo totalna razlika. Totalna razlika in dejansko tako razmišljaš, kaj sem čakal do zdaj, da ne vem, ne poštudira človek. Ne. Se ti spiš samo, ne, zjutraj, takoj, ko sem se vstal, je bil sam feeling drugače, pa ne samo jaz, tudi soproga, tako da ekstra super sem zadovoljen. Ja, jaz lahko tudi potrdim, jaz sem tudi marca, mislim, da sem dobil nov jogi in protle Meblo Jogita, in jaz sicer sem porabil neko obdobje, kakšen teden, 2 tedna, da sem se malo navadil, poleg, ker sem se enkrat navadil, je bilo pol zjutraj prav drug feeling, ko vstaneš ven, pa tudi zvečer, ko se uležeš, je pravno. Medtem ko ne pomisliš niti na, da je to lahko problem. Ne, tako da, Veš, ki bi se ustavil še malo pri zaključku tvoje reprezentančne kariere. Okay. Kaj je bilo? To je bilo septembra lani, avgusta lani, tam enkrat nekaj. Julij, tam tretji turnir Lige Nacij. In takrat so ti pripravili en tak zelo lep dogodek po Sloveniji, da mi malo predstavi, kako si ti to doživljal, pa kaj ti je vse pomenilo. To pa je to, vsak, ki mi omeni, pa ki se spomnim tega tle, ne, Glizan sem dal en post gor, sem slučajno scrollil po telefonu, pa sem vedel tisto sliko, ki s familijo sred Stožicah gledamo gor, 2-minutni video, 3-minutni video, koliko je bil, rekel, celotno to reprezentančno obdobje, ki je preletelo. Neverjeten občutek, jaz sem tako, rekel, vesel, počaščen, da sem imel tak dogodek. No. Je pa tek bilo, zdaj, jaz res tisti zadnji turnir, jaz bi še ta zadnji turnir mogel normalno oddelati in tako, ampak po vrnitvi z Bolgarije, prvo smo bili prvi turnir v Braziliji, pol v Bolgariji, sem se res, kaj jaz sem imel plan končati, ne, se veš, na zadnjem podcastu smo skoraj si jokali, ko se je končala moja reprezentančna karijera, pol me je Soli prosil oziroma prašal, če bi prišel pomagati in itak, mislim, na kraj pameti, da bi rekel ne. Tako da sem stisnil še to poletje po naporni sezoni doma
da grem pomagati predvsem mladim, pa da sem odzadaj kot nek mentor, tudi dogovorjena smo bila, da ne bom imel neke igralne minutaže, ampak samo, da sem tukaj prisoten. No. Moram reči, da me je res izčrpala ta Brazilija, Bolgarija, ene tekme so bile uspešne, druge malo manj, ampak nekako dobro smo zgledali. Ne. In poje, ko smo se vrnili domov, ko sem videl, da so stvari za reči zložene dobro, da ni neke panike, pa tudi že starejši so se začeli vračati, ker so si pač vzeli ta prvi del prosto, se nekako predlagal Soliju, da če se strinja, da bi pa jaz zdaj res ta tretji turnir, da me ne bi bilo zraven, da sem res izčrpan in fizično in psihično in ja, je rekel, da razume, tako da smo potem rekli, ok, konec. In to je bilo vse pred, ne vem, 2-3 dni pred začetkom tretjega turnirja doma. Jaz sploh, mislim, to je vse tako spontano izpadlo, ta zaključek, jaz res moram tukaj izpostaviti, pohvaliti in mislim Odbojkarsko zvezo, Alena Đorđevića, direktorja reprezentant zdaj, mislim na kak način so oni to speljali. Jaz res nisem želel nekega buma, nekega, meni je čisto v redu bilo po olimpijskih tak sloveske je bil, nisem hotel, in še insistiral sem, da ne bi karkoli, kjer mu padalo na pamet, da bi se zdaj, ne vem, mene devalo v središče ali pa karkoli, ker je bil pa ta tretji turnir zelo važen, ne, za iti naprej, za Final Six ali Final Eight. In res nisem želel, da se zgublja fokus zaradi tega, ne. Mislim, na kar je me to tudi sam rekel predsednik Odbojkarske zveze, da mislim, da to ne more iti tako skozi, da pač se more organizirati in na koncu res ta dan, ker sem itak pol dobiš informacije, da se nekaj dogaja, da je nekaj, ok, milijon stvari so mi itak skrili, veš, da moraš biti tam na tekmi Srbijo, si v dresu, si v kadru, se pravi, sigurno nekaj pripravljajo, ne? Ampak sem imel res zelo malo informacij, kaj se dogaja v odzadju. Polne stožice in res tisti z Solijo smo iskali celo tekmo moment, ta tekma Srbija je bila res je bila pomembna za nas in smo jo zavlekli v tie break in Soli je parkrat se obrnil k meni, kao pejt, ne, da še zadnjo žogo podam. Sem rekel, pusti stati, da bomo že na koncu. Ne. In mi smo tie break, mislim, da smo vodili 13-9 ali nekaj tasga je bilo. In pol pri 14 sem jaz bil odločen, da dam kar teto trenerko dol, pa da grem sam sebe zamenjati, da grem za tisto zadnjo piko. Ne. Na kar se oni preključijo 13-14 ribanje in pol, ok, važno je samo, da smo zmagali to tekmo in pol, ja, mislim, veselje že za samo zmago, pol cela dvorana je ostala še 45 minut po tekmi noter in res, jaz sem veš, v enem trenutku vem, da bom mogel tudi nekaj govoriti, verjetno, ne, da bom dobil mikrofon pred usta in ti povem, da tudi od Meblo Jogija vzmetnica mi ne bi pomagala tisto noč, da bi spal, zato ker veš, en kup čustev se nabere, pol začneš razmišljati, kaj boš govoril, kaj ono, in pole, veš, toliko emocij, da jaz sem sam bil fokusiran, ne se zlomiti, v smislu emocij, levo, desno, a veš, da ne boš prišel v situacijo, da boš začel jeti sladke, te bojo emocije premagale, tako da sem samo na to bil fokusiran, jaz nek govor sem si v mislih sestavil, to itak pol je šlo vse, sem imel na papirju, sem imel napisano, sem ga imel noter v štumfah, tako da v bistvu, ker sem ga odmotil, je bilo vse odtrnila, veš, nič nisi mogel prebrati dol. Tako da ja, ponosen sem na to, da me niso emocije premagale, da sem lahko govoril vsa ta čast, vsi moji soigravci so bili tam, familija cela, odbojkarska šola cela, za reč navijači dol iz kanala so mi pripravili enkratni tisti transparent, zahvalo. Vsi ostali navijači, ne vem, predsednica države, župan Ljubljane Janković, mislim, ogromno takih ljudi,
ki ti res pomenijo, ki so bili skozi celotno tvojo kariero, tam mama. Mislim, res fenomenalen zaključek. Res, jaz ne vem, tek je vse skupaj na hitro, spontano izpadlo in tako fantastično. Jaz res ne vem, če je imel kak športnik tek lep zaključek. No. Mislim, jaz sem res zelo rad se vrnem na to noč in zelo sem vesel, no, kako je vse skupaj izpadlo. Meni je ful žal, ker tiste tekme nisem uspel prispogledati, pole mi je Nik pokazal posnetke, ki je bil na tekmi in pole sem itak videl te posnetke, ki so Odbojkarska zveza objavljala, pa slike, ki si jih ti objavil, sem bil prav, no, okay. Tu si prav Dejan zasluži, ne. Pač za vso to delo, trud, poslanstvo, toliko, ko si dal Sloveniji reprezentance, mislim, da si zaslužil neko tako slovo. Ja, mislim, hvala lepa. Mislim, ne govorim to samo zaradi tega, da bi ti zdaj neki tle... Mislim, meni je bilo to, kar sem jaz dal, mislim, reprezentanci, to je meni, mislim, čist samoumevno, meni je to normalno, itak, ok, zdaj, ko se vračaš, ne, ogromno je bilo trpljenja, ogromno stvari smo mogli pretrpeti, da smo prišli do željenega cilja, do kolajn, do vsega skupaj in je bila trnova pot, ne, ampak bi jo še enkrat z največjim veseljem ponovil. Za nulo, za nič. Tako da, ja, fajn je bilo. Evo, ki pa recimo plani za naprej? Imaš že kaj okvirnega naštimaha, narejenega, se pravi tvoja karijera v klubu, Odbojkarska šola, pa še kakšni drugi projekti naprej. Čakaj, a ste tudi kamp letos poleti? Tako. Ja. Zdaj že, ja, v Gorici smo začel kar s kampom, ko si je rekel, že 6. leto zapored organiziramo odbojkarski kamp za mlade, v Velenju bo druga izmena, drugič zapored, tako da s tem bom nadaljeval. To me tako veseli, te poletni kampi res pridejo tako taka osvežitev, tako se imamo fajn, ogromno otroci napreduje, zdaj smo imeli že kar par teh infantov in punc, ki so že, bom rekel, v reprezentancah kadetskih, mladinskih in tako naprej, tako da sem res ponosen tudi na vso delo, ki naredimo z njimi in jim pomagamo pri napredku. Vesel, da nam starši zaupajo, kam smo zelo hitro napolnili, tako da vidimo, da je interes in da smo naredili, rekel, postavili nek standard, ki je staršem, otrokom všeč in se radi vračajo. Tako da ja, to je zdaj, rekel, po zaključku sezone tle v klubu in po zaključku, rekel, odbojkarske šole, naslednji korak, naslednji projekt, ki že intenzivno delamo na temu, je vse skupaj ena priprava, ogromna v ozadju. Tako da ja, pač končati sezono, imamo še par turnirjev tukaj z odbojkarsko šolo, par prijateljskih tekem še, to interno ligo moramo še zaključiti od Meblo Jogija, tako da naredimo nek tak lep zaključek. Kar se tiče moje igralske kariere, bom še 1 leto sigurno nadaljeval, veže me še 1 leto igralska pogodba, tako da me boste še gledali na parketu. Ja, in nadaljevati za šolo tudi v Velenju s puncami, tako da en kup stvari, no, en kup stvari, ki se bomo rekel zlagajo. Potem, kaj bo pa sama prihodnost prinesla po moji končani odbojkarski karieri, bomo videli. Jaz bi želel si nadaljevati v klubu delo, v kaki drugi obliki, tako da to bo pa vse potem stvar dogovora, stvar prihodnosti. Želim si res, da postane Alpacem, rekel, za ACH Volume tista druga ekipa, ki bojo prišli mladi perspektivni sem napredovati. No. Se vam že kaj zlaga naslednja sezona? Ja, več ali manj je, bom rekel, ekipa na nek način že sestavljena. Ne bi rad govoril o imenih, zato bo še čas zdaj v kratki prihodnosti, da se bo povedalo, ampak res stremimo k temu, da imamo slovensko ekipo, mlade perspektivne igralce, ker mislim, da imamo odlične pogoje v klubu in še jih bomo nadgrajevali.
odličnega, fantastičnega trenerja, ki ima ogromno znanja in moramo postati valilnica teh mladih talentov, ob tem pa še, bom rekel, kar je najbolj pomembna stvar in spet porabil besedo steber, ki mi je všeč, produkt svoje šole. Ne. To vse, kar delamo v Gorici, v Prvačini, s to šolo odbojke, je vse za dobrobit, rekel, kanalske odbojke ali pa odbojke na Goriškem. In mislim, da moramo še to stvar, jo bomo razširili, da bomo imeli res bazo domačih igralcev, nabor domačih igralcev večji. Mi imamo že zdaj v klubu, rekel 6 igralcev, ki že trkajo na vrata prve ekipe, seveda so pa še fejs mladi in bojo rabili še določen čas, predvsem na fiziko mislim tle in konec koncev tudi sam njihov napredek mora biti še v 2-3 letih tak, kot sem si ga jaz zamislil, da potem lahko stopijo res prvo ekipo na teren, ne da so samo zraven, ampak da stojijo na terenu. Tako da ja, to je, bom rekel, baza mora biti kluba, se pravi domač kader, domača vzgoja in potem pripeljati, tako smo do zdaj pripeljali perspektivne mlade igralce, reprezentante. Evo, mi imamo spet na spisku 4-5 reprezentantov, ki so zraven, tako da to mora biti cilj, no. To mora biti cilj in da potem iz našega kluba grejo to ali v tujino, ali v stopničko več, ali v ACH Voli. Tako da jaz bi si res rad želel, da držimo ta nivo kvalitete samega dela, organizacije, tako da jaz mislim, da smo zdaj na pravi smeri, da delamo res prave korake naprej, tako da ne dvomim, da če bomo ostali v taki sestavi ekipe, da nam bo to uspelo. No. Top. Ja, meni je to ful lepo videti kot zunanjemu opazovalcu, ki se ne udvestujem več v odbojki, ampak mi je ful lepo videti, da se dviga moška odbojka oziroma fantovska odbojka tle na Goriškem spet, ker nekje po covidu je malo zamrla, pa zdaj se spet s tvojim prihodom dvigava, pa Alpacen se dviguje, Geni Vole, tle ženska ekipa, itak je v top, v vrhuncu, pa zdaj se še moška košarka dvigalna, se videl včeraj. Čestitke, ob tej priliki res čestitam, videl sem polna dvorana. Enkratno, ker sem pa nedolgo nazaj sem se pa srečal v trgovini z Janom Močnikom, se poznama že odprej in smo glih debatirali, prva liga, tako kako in ja, res sem vesel za njega in vesel za ekipo, za samo mesto, da imamo še enega prvoligaša. Ful lepo, tako da ja, srečno tudi tebi v prihodnosti, pri vseh projektih in tvoji karieri in pri odbojkarski šoli, tudi pri kampu, ne? Tako da hvala, da si se vzel danes cajt, vem koliko pestro imaš zdaj zadnje tedne, tako da res hvala, da si se vzel cajt, da si malo podelil tvojo pot v zadnjih 2 letih in če imaš še kakšno sporočilo za poslušalce, gledalce, lahko zdaj podeliš? Priporočam Meblo jogi. Mislim sporočilo. Uživajte življenje, ne se preveč obremenjevati, če hočete pa dober spanec, pa pridite v Meblo jogi. Evo, to je bilo pa zdaj. Tako, evo, jaz bom pa dal povezavo v opis tega podcasta, tudi z eno promocijsko kodo za dodaten popust. Tako da hvala ti, Deki, še enkrat. Hvala tebi. Hvala vsem za poslušanje, gledanje in se še kaj vidimo. Čau. Čau. Super, v redu, ne? Tako, kratko in sladko.